Spoštovane dame, spoštovani gospodje, lepo pozdravljeni na prvi letošnji prireditvi v organizaciji Slovensko-srbsko kulturno-komunitarnega društva Srečanje. Nocoj smo za vas pripravili odprtje tretje tradicionalne razstave pravoslavnih ikon. Soorganizatorja dogodka sta Splošna knjižnica Slovenske Konjice in Vid Slovenske Konjice, za kar se najlepše zahvaljujemo. Zahvaljujemo se tudi Mateju Narekcu in Foto Narek, Staremiljanu Skrbišu in njegovi firmi End Design. Društvo Srečanje je slovensko-srbsko društvo, katere povezujemo dva naroda, dve kulturi. 6. januarjem, na dan treh svetih kraljev, se v zahodni krščanski cerkvi končujejo božični prazniki in s tem dnem se božični prazniki pričenjajo v ortodoksni oziroma vzhodno-krščanski pravoslavni cerkvi. Zaradi tega smo se v društvu Srečanje odločili, da mesec januar tradicionalno posvetimo razstavam pravoslavnih ikon. Nocoj odpiramo samostojno razstavo makedonskega ikonopisca Alimpija Košarkovskega z naslovom Aureole. Preden pa vam podrobneje predstavim gospoda Alimpija, bi prosila Gergija, da vam nekaj zaigra. Thank you.
prijatelj in someščan, že vrsto let se posveča proučevanju zelišč in alternativnih tehnik zdravljenja, med katere spada tudi meditacija z gongom. Gerk je alternativni zdravilec in zeliščar, če pa vas v njegovem delu in pristopu zanima kaj več, ga lahko po končani prireditvi povprašate sami. Morda bi povedala samo še to, da je igra oziroma igra na Saturnov gong. Gongov je 7, tako kot je 7 svetih planetov.